Slovensko čebelarstvo in kranjska čebela sta pomemben del naše tradicije, ki ne sme zamreti. Čebelarska zveza Slovenije je zato pripravila 3 projekte, ki jih ne želi predstaviti samo v Sloveniji, ampak tudi v drugih članicah Evropske unije. Projekte Svetovni dan čebele, Človek posadi, čebela opraši in Evropski medeni zajtrk so enotno podprli vsi slovenski evroposlanci, pa tudi vlada v Ljubljani. Projekte je predstavil predsednik Čebelarske zveze Slovenije Boštjan Noč. Mi smo dali pobudo, da bi država Slovenija in vsi, ki tukaj delamo, organizaciji Združenih narodov predlagali, da razglasi Svetovni dan čebel po našem slovenskem čebelarju Antonu Janši, 20. maj. Jaz sem vesel, da država enotno to podpira, v kratkem bo ta zadeva tudi na vladi, to se pravi, da bo državni projekt, in jaz sem prepričan, da z dobro voljo vseh skupaj bomo prišli tako daleč, da bo organizacija Združenih narodov prej ko slej razglasila Svetovni dan čebel in to po slovenskem čebelarju. Čebelarska zveza Slovenije se dobro zaveda, da čebelam zaradi spremenjenih klimatskih pogojev, intenzivnega kmetovanja in gradnje prometne infrastrukture manjka dobre paše. Zato so pripravili projekt Človek posadi, čebela opraši. In mi želimo s to akcijo Človek posadi, čebela opraši dejansko spodbuditi prvo državo in pa lokalne skupnosti, da na svoje površine maksimalno sadijo tisto, kar ni samo lepo, ampak je tudi koristno in je predvsem tudi slovensko. S tem bomo ohranjali našo slovensko krajino, kaj lepšega kot saditi lipe, kostanje, javorje, kot pa neke palme, neke eksotične zadeve, ki čez 2-3 leta propadejo, pa sploh ni več naša slovenska krajina. To je prva stvar, da država, občine na javne površine to sadijo, v javne parke. Druga stvar pa je, da ljudje doma v lončke, v parke, v vrtove, na okenske police isto sadijo medovite rastline, ki so glih tako lepe. Samo ljudje treba osvestiti, da je to na koncu koncev še koristno. In jaz sem prepričan, da to, ko smo nekako si zadali cilj, da vsak Slovenc poseje oziroma posadi neko medovito rastlino, da bo to postalo gibanje in boste videli v parih letih, sem prepričan, da skupaj z vsemi vami bomo imeli Slovenijo spet lepo cvetočo, leteli bojo metulji, čmrli, čebele in imeli bomo, bom rekel, slovensko krajino. Zato sem vesel, da bomo danes posadili lipe, bom rekel, nek simboličen začetek te vse slovenske akcije. Vlada Republike Slovenije je že posadila, nadškof ljubljanski gospod Zore je posadil skupaj z svojimi sestrami v samostanu, potem predsednik države je podaril lipo eni šoli, danes evropski poslanci, v glavnem zadnjič tudi odbor za kmetijstvo v državnem zboru, pa državni svet, pa vsi župani slovenski. To se pravi, gre res za eno akcijo, ampak simbolično. Ker tisti, ki to lipo posadi, si prevzame na obvezo, da bo širil, bom rekel, to dobro stvar o sajenju medovitih rastlin. Eno od glavnih vlog pri 3. projektu Čebelarske zveze Slovenije pa bodo po besedah predsednika zveze Boštjana Noča odigrali vsi slovenski evroposlanci. Čebelarska zveza bo v navezi z vsemi 8 evropskimi poslanci obiskala Bruselj 14., 15., 16. april. Takrat bomo pa Evropskemu parlamentu vsi skupaj, tudi Ministrstvo za kmetijstvo, predstavili slovensko čebelarstvo, naše pobude o vseevropskem medenem zajtrku. Predvsem tukaj želimo pač pokazati dobro prakso iz Slovenije, ki je zdrav način prehranjevanja, zajtrkovanje in pa seveda uživanje medu in ostalega, kar so zraven. In večkrat je vprašanje, pa kaj želimo mi v Evropi pokazati, zakaj morajo uživati med. Zato, ker je slovenskim čebelarjem cilj, da vsaka država je lokalno hrano tista, ki je bom rekel, iz lokalnega območja, ki je najboljša. In slovenski med je najboljši za slovenskega potrošnika in to želimo širiti tudi izven svojih meja. Včasih je treba tudi kakšno dobro prakso tudi sosedu pokazati, ne samo skrivati nekaj za svojim vogalom, ker končno gre za Evropo, ki je, če smo zelo jasni, naša skupna večja država in mislim, da nima smisla to skrivati in se zapirati vase. Nekaj misli o slovenskem čebelarstvu in kranjski čebeli pa so danes izrekli tudi 4 slovenski evroposlanci. Franc Bogovič, Lojze Peterle, Milan Zver in Igor Šoltes. Čebele so indikator stanja v družbi, v okolju in zato sem res ponosen na to, da lahko v slovenskem prostoru
toliko govorimo, naredimo in razvijamo čebelarstvo. Jaz sem vesel, da Čebelarska zveza ne gleda samo svojih, če tako rečem, cehovskih interesov, ampak se zaveda, da je treba čebele in Slovenijo promovirati v širšem pomenu. V tem smislu je tudi prišlo do te ideje, da se skupaj pokažemo v Bruslju. Jaz mislim, da ta slog življenja, ki smo ga živeli zadnjih 20 let, ko smo več ali manj kupovali na policah tisto, kar je bilo poceni in kar je bilo lepo, da vendarle odhaja v zgodovino, da moramo s tovrstnimi akcijami, ki recimo promovirajo domačo, lokalno, sezonsko in zdravo nadaljevati že pri najmlajših. Jaz mislim, da če bi čebele lahko govorile, bi danes povedali, da so zelo ponosne na to, da živijo v tako naklonjeni državi do njih. Predsednik Čebelarske zveze Slovenije je ob tem poudaril, da so pred 6 leti v trgovskih centrih v Sloveniji prodali 80% tujega medu in le 20% slovenskega. Danes pa je situacija obratna, kar je za naše čebelarje vzpodbudno.